11 minut čez 8 je, želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro in želimo vso srečo. Oh, ja. Častimo vam leto. Tako, čas bo, da po enem mesecu praktično priprav častimo leto. Skupaj z digitalnim zobozdravstvom VBO, ki se jim še enkrat seveda iskreno zahvaljujemo za njihovo pripravljenost biti tukaj in pripravljenost narediti nekaj lepega. Ne samo s tem, da so naredili najboljšo zobno ščetko, premium zobno ščetko VBO, ki pride zdaj v 2.0 v kratkem ven. Ne? In je postala tudi tota ščetka. Tako, tako, za kar to smo izjemno, izjemno ponosni in veseli. Ne samo, da s tem seveda delajo nekaj dobrega za vse nas in naše zdravje v ustih, glede na to, koliko pač osleri znamo povedati, rabimo dobro ščetko. Ampak mimo tega so seveda tudi tukaj zato, da nekomu naredijo leto 2024 posebno. Prvo razočaranje, ki ga moram in edino razočaranje pravzaprav v celi akciji, v kateri ste se pridno prijavljali in vas je na tisoče prijavilo, dva ponedeljek smo presegli mejo 12 tisočih prijav, je, da Ana ni v kopalkah. Ja, res ne je. Ne glede na to, kak sva mi dva to trucala dejansko. Jaz sem blazno razočaran in jezen, ker bom vedno vse sam. Le, resno? Ist vedno bom vse sam. Ja, pa to jaz tudi pravim. Pa, kaj delaš zdaj? No. Kaj se slačiš? Kaj se zdaj dogaja? Kaj se slačim? Nekdo more biti kopalka, ki pa, imamo pa sebe. Pa, ovaj, špici, malo. Kopalke imaš spodaj. Ja, pa bravo, Eger. Lega. Dobre, okej, okay, kulturne so. Treba biti pripravljena, vse, ne? Ana noče, pa pač jaz. Kako imaš zvuk, ne? Gor, prosim, spodaj. Pa, nimam samo kopalk, ne? Pravi bade majster, ima tudi očala, ne? Okej. Okay, pa to možno? Ja, je možno, glega. Je možno. Eni se pripravimo, ne? Pa še brisač, imaš, še hantuh imaš svoj. Hantuh, ja. Ja, bravo. E, okej, okay, no, ni sicer hostesa, kot smo jo pričakovali, ampak vseeno... Jaz mislim, da bo dobro. Jaz tudi. Mora biti... Začelo se je zelo betovno, ja. Okej, okay, mi imamo tu bazen. Čakaj, kaj za ti žrebaš te? Ne, on okay, je samo... Jaz sem samo bade majster, pazim, se ne, ti vseh teh listkih vtopiš. Ja, ker ja. Vse prijavljene smo seveda dali na listke in ti so v tem bazenu, tu na tleh, zdaj v totem studiu. Ana, prosim, hostesa stopi na svoje mesto, da ti... Ja, ker stopi, kaj boš zdaj sedeti tu, da ti oke zveže na stolu, da si nekaj narediš, eh? Zahaknala se je za stol, za kojem. To je slabi znak. Ok, tak da zdaj bo Eger zavezal Ani dol, naredil prevezo. Evo, tako kot se spodobi, tako kot mora biti. Face ti zategni. Kaj pa nimaš kopalk? Tako, kaj pa nimaš kopalk? Ok, preverimo, če Ana ne vidi vse, Eger naredi potezo. Aha, ok, ni videla, Eger, ni videla, ne vidi. Jeger je namreč Ani pokazal lamp. Res? Ja, no, seveda. Seba, morali smo probati za eno potezo, Ana, ob kateri so oboževalke trumoma padale v nezavest. Ok, tak da, če si pripravljena, če sta pripravljena bademajster in Ana sta pripravljena, tak da jaz nič predlagam, da kar začnemo. Pa da več ne mešaj, Ana, ža, žogico stran, tak ja, meša. Bademajster, paziš, ja, pazim, da ne pade not, da ne pade not, lekaj, mešaj. Med vsemi številnimi in ciljnimi čujti te listke. Še mešaj malo, Ana, še mešaj, nežno, zdaj pa nežno mešaj. Tak, idi dol čist do podna, tak, pa malo, počasi se pripravljaj, Ana, pripravljaj se počasi, malo še. Nežno mešam, a spet nežno. In pripravi se, in Ada bo izžrebala zdaj! Maš! Pripeljo k meni, Eger, pripeljo k meni. Saj ne bom gledala. Ok, imamo izžrebano. Listek je pri meni. In jaz vem, komu bomo častili leto. Oh, jo, leto. Vidiš to? Ok. Zelo dobro sta izvedla to, bademajster in Ana. Hvala lepa. Čestitke. Jaz sem kar utrujena. Ok.
Torej, vemo, komu bomo častili leto, ampak zdaj moramo seveda tega nekoga še poklicati. Ne bomo zdaj kar povedali imena, kako bi te to zgledalo, komu bomo častili. Skupaj s digitalnim zobozdravstvom VBO 500 neto enkrat na mesec celo leto. S tem, da prvi mesec dobi dvakrat, ne? Ker je konec mesta, danes 31. To je še. Govorite nekaj, da jaz pišem. Ok, govorimo. Veš, kaj bi je kar bilo fajn, če bi vse to prvo izplačilo mi dva dobila. Ja, glej, to zdaj vplivaš na že Dejano znanega nagrajenca. Meni srce bije. Meni tudi, joj, če se tresem se. Kaka nagrada je to, to je šiš. Še, čak jaz, da bom res prav vpisal. Ja, takle, glej, da ne bomo klicali, ne vem. Kar nekoga. Še enkrat bom preveril. Ja. Ok, jaz mislim, da sem prav vpisal številko. Okay. Okay. Pokličemo. Kličemo? Samo nekaj še. Zakaj sem jaz žrebala, pa ne vem koga. Ja, ker je prav tak. Tako. Ok. Ok, daj. Da pa pokličemo. Dajmo. Zvoni. Zdaj bi hec, da ne bi bilo odgovora. Mogoče na vec. Je, obstaja resna verjetnost, da nekdo ni. Ne, tak dolgo bomo klicali, da se bo ta nekdo javil. Ma službo tako, da rešuje življenje, kaj se še bolj pomembno, ne? Ja. Ali pa, ne vem, zaljubljeno gleda v igrovo sliko cel čas, se veš, to ne moreš vedeti. To je kar dost dela. A jo? Okay. Ja. Ja, ne, čakamo še. Zdaj, komorkoli zvoni pustili, telefon. Ja, naj dvigne, prosim. In je številka neznana gor. Ja, ne nabodite, joj neznana številka je nam se javo. Nem se javo. Mi neznana, je številka, samo ne poznate, je tako. Ja, ne piše gor neznana je. Številka. Ne, mislim, zdaj bomo parkrat probali, ne? Bomo pa videli. Ja. Ok. Prvi poskus daj je še bil neuspešen. Čekaj, zdaj dam spet isto številko klico, da ne... Ja, samo še enkrat kol sti. Da naš na občino klico pomoč. Ja, pa rekel, že pardon. Ali pa v bolnico. Ja. Ok, še enkrat kličemo. Ja. Mislim, vse je bilo za pričakovati, da pač vsi pa zdaj res ne čakajo, ker mnogi so se prijavili, pa so mislili, se tak ne mnogo, ne. Se jih to. Tak ni šanse. Prosim. Dobro jutro. Dobro jutro. Ali sem dobil Matejo? Ja. Mateja, pozdravljena. Tu smo pa Dejan, Ana in Jeger iz Totega radija. Aha, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jaz verjamem, da je to bil klic, ki ga morda nisi pričakovala, ampak Mateja, skupaj z digitalnim zobozdravstvom VBO, ti častimo leto! Dihaš, Mateja? Si ta, Mateja? Ja, poslušam. Mateja, častimo ti leto! 500 evrov neto enkrat na mesec celo leto. Je, hvala. Na mojem še ni dojela čisto. Presenečena, totalno. Ja, verjamem, da si, kje smo te zmotili oziroma kaj počneš, da si... Odhajam v vrtec, otroka peljem v vrtec, počasi. Ha. Ja, ok. Ja. Mislim, vse v redu. Ampak zdaj, ko boš peljala v otroka v vrtec, boš vedla, da si... Se lahko kar v Europarku veš, da se gre. Direktno. Pa prvo 500 kar tak zaružiš, tako ti je treba. Ne? Prvo je vedno treba. Mateja, presenečena. Ja, zelo. Zelo. Okay, ali... pričakovala. Jaz sem že pozabila na to v bistvu. No vidi. Da... Kdaj si se zdaj prijavila? Zdaj vidim telefon, mi zvoni, kdo kliče. Res. Prosim. Pravim, kdaj si se prijavila? Pa mogoče kakih 14 dni nazaj tu nekje. Evo vidiš. Vridno. Lepo. In takrat, ja, ko si poslala, si mislila, pač pošlem, ne? Pa tak, ja mislim. Kaj bo pa bo, no? Ja. Ja, pa je bilo. Pa je bilo. Ja, res ne moram verjeti. Pa je bilo. Mateja, drugače ti čestitata tudi Marko Kaloh in doktorica Vesna Kaloh iz digitalnega zobozdravstva VBO. Iskrene čestitke zmagovalcu. Prepričani smo vsi na VBO in seveda Totem radio, da gre nagrada v prave roke. Želimo vam obilo užitko in naj vam ta nagrada čim lepše popelje leto.
in nariše čim več nasmehov na obraze. Tudi jaz se pridružujem čestitkam, upam, da bo šlo za nekaj, recimo investicija v znanje, da se bo to potem oplemenitilo, tudi na dolgi rok, da spremeni življenje. O, lepo. Hvala, res hvala. Nič ni, Mateja, drugače, kje si, odkot prihajaš, da te malo še samo spoznamo, da vemo, kam bomo nakazovali? Iz Maribora. A, iz Maribora, ok. No, vidiš, ja, ja, ja. Pametno. Lepo. Lepo, ja. Ja. Lepo. Mateja, draga Mateja, zavedno smo povezani od danes in nikoli verjamem, da ne boš uporabljala tudi ne druge zobne ščetke, več kot najboljšo zobno ščetko na svetu, premium zobno ščetko VBO, ker smo ti Toti Radio in digitalno zobozdravstvo VBO častili leto 2024. Ja, super. Okay, ja, res, ne moram barjeti. Ja, se vem, se bo prišlo za tabo, se vem, to je šok, to je šok, to je recimo, tako je bilo, ko smo Jegra povabili, da pride k nam delat. Se je tudi delal, kot da ni bil presenečen, popa je hodil tu po vseh štirih. Nekaj podobnega, ja. Tako da, Mateja, še enkrat iskrene čestitke in za vse detajle se seveda še slišimo. Ti si ta, ki častimo leto, zdaj pa le peli v vrtec, da ne bo prepozno, ne? Da ne boste zamudila. V redu, hvala vam. Nikaj, Mateja. Hvala. Hvala tebi. Ja, adio. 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 In to je bilo to. Oh, in nagrada je šla. Je šla. Čestitke še enkrat, Mateja. Tako. Častimo vam leto. Toti Radio in digitalno zobozdravstvo VBO. Pa ti si z vami, kaj boš?